Nova knjižnica, športna dvorana, fakulteta za turizem, čistilna naprava Dobova, šola Bizeljsko, šola Brežice, obnovljena najstarejša mestna ulica so večji projekti njegovega mandata. 10 proračunov, ki sem jih jaz sestavil, je praktično 250 milijonov evrov, od tega je 100 milijonov evrov čistih investicij in pa 40 milijonov smo od teh 100 milijonov pridobili evropskih in pa državnih sredstev. Brez sposobne strokovne ekipe kot jedra občinske uprave vseh teh rezultatov ne bi bilo, je poudaril Molan. Več je pomembno, kako znaš sam narediti projekt in pa pridobiti denar, kot pa to, kdo je trenutno na vladi. Občina namenja precej denarja za socialne transferje in je ena redkih v Sloveniji, kjer so vsi otroci vključeni v vrtec. Za brežiške malčke raste nov objekt. Vrtec Mavrica bo končan v maju, potem pride še notranja oprema. Dogovorjeno pa je, da bi se odprtje zgodilo za 1. septembrom, kajti takrat se formirajo tudi nove skupine in z vodstvom vrtca smo se dogovorili, da bo praktično s 1. septembrom tudi začel polno delovati. Molan se bo na županskih volitvah potegoval za še en mandat, je še razkril.